naših zaslonih. Najprej stisnimo pesti za Andreja Šporna. To je proga, na kateri je treba biti hiter, na kateri je treba dobro stati v smukaški drži in Andrej Šporn to seveda odlično obvlada. Njegove smuči so vselej izredno hitre. V zgornjem delu 13 stotink zaostanka za Parisom, toda to ne pomeni nič. V prvi vrsti seveda zaželimo našima dvema, da bi do cilja prišla srečno, brez kakšnih težav. Potem pa v nadaljevanju upajmo, da bosta hitra. Šporn nekoliko naokoli, toda brez večjih napak. Upajmo, da je vzel veliko hitrosti v ta srednji del proge. In Andrej Šporn ima 9 stotink prednosti. To je dober obet in zdaj težave na Guleju. Dobro se je rešil Andrej Šporn, ki ga je potegnilo nazaj na tem najdaljšem skoku na tej progi. Šporn pa seveda borbeno nadaljuje naprej. Toda zdaj že zaostaja 43 stotink. Ali je Andrej Šporn na tistem skoku morda celo pustil vrhunsko uvrstitev. Zdaj pa je spet blizu. 28 stotink, pa nekoliko iz idealne smučine. Na vseh smukih v letošnji sezoni med dobitniki točk Andrej Šporn, ampak še vedno dela napake. 45 stotink sekunde, počasnejši je od Parisa, bori se za visoko mesto, kar je dobro, upajmo, da ne bo napake v tem spodnjem delu. Ja, tu je sicer nekoliko zamudil Andrej Šporn, na katerem mestu bo? Na četrtem. Četrti Andrej Šporn, mislim, da je bilo danes v igri celo več, toda ob vseh napakah smo lahko zadovoljni in mu čestitamo za novo uvrstitev, zagotovo med dobitnike točk, mislim pa, da bo kar visoko. Tu je bilo še vse v redu, tu je bil Andrej Šporn med najhitrejšimi v tem težkem desnem zavoju, toda sledila je napaka na skoku Gule, tule. Kako ga je potegnilo nazaj, še hvala.